Beseda leto v grščini pomeni skrivnost in je v starogrški mitologiji povezana z glasbo. Jaz sem Leto Križanič Žorž in to je moja harfa. Biti harfistka je zame sanjski poklic. In vsi dozadanji uspehi so zame samo generalka za premiero, da bom mogoče enkrat nastopala v največjih svetovnih koncertnih dvoranah.